Gledalke in gledalci, lepo pozdravljeni v oddaji Minute za zdravje. Ponovno smo v splošni bolnišnici Murska Sobota, kjer bomo podrobneje predstavili interventno radiologijo. Več o tem nam bo povedala dr. Marija Šantelj. Lepo pozdravljeni. Lepo pozdravljeni. Pa če mogoče za začetek pojasniva gledalcem, o čem je govora, ko govorimo o interventni radiologiji. Interventna radiologija je del medicine, ki se v zadnjem obdobju zelo hitro razvija. Podlaga za razvoj je razvoj slikovnih tehnik ter tudi razvoj materialov, s katerimi zdravimo bolezni s pomočjo interventne radiologije. Bistvo interventne radiologije je v tem, da upravljamo poseg, tako imenovane minimalno invazivne posege, kar pomeni, da večino posegov upravimo preko majhnega vodila skozi kožo. S kakšnimi posegi, ko ste že omenili te posege, pa so te zdravite te bolezni arterij in bolezni ven? V naši bolnišnici se v večji meri na področju interventne radiologije ukvarjamo predvsem z zdravljanjem bolezni arterij. V zadnjem letu smo pričeli zdraviti tudi kronično vensko insuficienco. Majhen delež pa predstavljajo tudi posegi na ledvicah, tako imenovane perkutane nefrostome. Potem izpraznimo tudi kakšno tekočinsko kolekcijo iz trebuha oziroma kjer se pač nabere. Kakšne, oziroma kako pogoste pa so te bolezni ven in arterij, mogoče v Sloveniji, pa če je kakšna razlika potem s Pomurjem? Če se najprej ustavimo pri bolezni arterij, arterijske bolezni so pogoste. Za bolezni na arterijah pogosteje zbolevajo moški. Te bolezni so posledica ateroskleroze. Ateroskleroza je bolezen, ki napada praktično vse arterije v telesu. Vsi poznamo srčno kap, možgansko kap na nogah. So pa posledice, so pa spremembe zaradi, isto kot vse povsod druge v telesu, ker se žila začepi, ker nastane tako imenovan plak. Vzrok za nastanek teh oblog na žilah je v veliki meri je to dednost, na katero žal zaenkrat še ne moremo vplivati. Potem način življenja, ostale pridružene bolezni, vsem spadajo kot sladkorna bolezen, potem povišan krvni tlak. Sami pa prispevamo k nastanku oblog največkrat z kajenjem. Stres je tudi dejavnik, ki ni nezanemerljiv pri nastanku ateroskleroze. Kako pa je z boleznijo ven? Tudi kronična venska insuficienca je žal bolezen, ki si jo v nekem deležu prinesemo sabo na svet, ker če imajo naši sorodniki probleme z venami, je kar nekaj verjetnosti, da bo ta nadloga doletela tudi nas. Poleg dednih dejavnikov vplivajo vsem tudi določene predhodno prebolele bolezni, kot je tako imenovana globoka venska tromboza. Potem spada sem tudi način življenja, poklici, kjer se ogromno stoji, prav tako prispevajo k nastanku venske insuficience. Potem določene poškodbe, naprimer pri delu gležnja. V večji meri pa prizadenejo, to so, vsi poznamo krčne žile, ne, to so, ženske so bolj prizadete kot pa moški. Torej, bolezni arterij bolj prizadeno je moško populacijo, bolezni ven pa bolj žensko. Kaj pa lahko, že ste rekli, da obe bolezni sta načeloma tudi velik del dedni, kaj pa lahko sami naredimo preventivno mogoče, da do teh bolezni ne bi prišlo? Tako imenovani zdrav način življenja, o katerem slišimo na vsakem koraku veliko, ampak še zmeraj premalo, da bi se mi potem držali vseh teh pravil. Zelo pomembno je, da stresu se žal zelo težko izognemo, poskušamo ga pač nekako premagati z čim manj škode na nas samih ter seveda na tistih,
ki živijo okrog nas, ki jim ga potem sami tudi povzročamo lahko. Potem, da se zdravo prehranjujemo, da pazimo na telesno težo, da nismo predebeli, potem, da se ukvarjamo z športom. Pa so bolezni arterij in ven mogoče odvisne tudi od starosti oziroma pri katerih letih se mogoče najbolj pogosteje pojavljajo? Ja, sicer se zdaj to nekako spreminja, ampak periferna arterijska bolezen jo pogosteje srečamo pri starejših ljudeh. Glede na to, tudi pri venah je enako, ne, pri mladi populaciji. Sicer jih srečamo, ampak ne v taki meri kot pri starejši populaciji, ampak glede na to, da se prebivalstvo stara, da se meja, kjer za koga rečemo, da je star, dviguje, je teh bolezni zmeraj več, ne. Kaj je delo radiologov in da gre pravzaprav za zelo hvaležno delo, nam je pojasnil specialist radiologije Aleksander Kisila. Ja, kot radiologi smo v bistvu najbolj namenjeni za to, da pomagamo zdravnikom, da lažje pride do diagnoze in pomagajo oni. In interventna je takšno lepo dodatno področje, ko pa imamo direktno pristop do pacienta in lahko direktno človeku pomagamo in po moji izkušnji ni lepšega, kot pa da vidiš recimo človeka po kakšnem arterijskem posegu, ki ni mogel hoditi 50 metrov, potem ti pa pride nazaj na kontrolo čez en teden po posegu, pa reče, gospod, hvala vam, res, zdaj lahko hodim 10 km spet ponovno, brez vsakih težav. Interventna radiologija je področje, na katerem je zelo pomembno timsko sodelovanje. Eden od pomembnih členov so tudi radiološki inženirji. Več o njihovi funkciji in o tem, kakšno je njihovo delo, nam bo povedala Katja Zavniker. Radiološki inženirji v interventni radiologiji spremljamo potek celostnega dogajanja, vozimo mašine, se pravi zdravniki opravljajo svoje delo, sestre svoje delo, vozimo mašine, opravljamo se pravi delo funkcije z interventne radiologije. Pri nas je zelo pomembno timsko delo, pri katerem sodeluje diplomirana medicinska sestra, inštrumentarka in zdravnik, seveda radiolog. Tudi radiološki inženirji so zelo pomembni. Na področju interventne radiologije je zelo pomembno sodelovanje med vsemi členi. Naša vloga v interventni radiologiji je zelo pomembna. Saj, kot je že moja predhodnica omenila, je zelo pomembno timsko delo, sodelovanje. Poleg vsega imamo pomembno vlogo pri samem bolniku, že od začetka, pri vsakem postopku mu moramo razložiti poseg, povedati, zakaj se gre, kaj bomo delali, kako se bo počutil med posegom in pa tudi zelo važno, kako bo ravnal po posegu. Razen tega skrbimo za ves potreben material, ki ga potrebujemo, ga tudi same naročamo, v sodelovanju seveda tudi z predstojnico oziroma zdravnikom se dogovarjamo o potrebnih materialih, ki jih bomo potrebovali, potem pa med samim postopkom. Med samim postopkom bolnika pripravimo, priključimo na vse potrebne aparature in potem seveda tudi inštrumentiramo oziroma podajamo materiale zdravnikom. S tem oba tesno sodelujeta, inženir se vključuje po potrebi slika, tako da je to res ena celovita zadeva in ko je pač interventni poseg končan, skupaj uredimo bolnika in ga vrnemo v enoto, od kje je prišel, s tem, da dobi natančna navodila in pa potem tudi kako po teh navodilih ravna. Sašo Erak, specialist radiologije, interventni radiologiji napoveduje svetlo prihodnost. Ja, jaz mislim, da pač je interventna radiologija definitivno, bi rekel, subspecialnost radiologije, ki ima svetlo prihodnost, ker gre za malo invazivno metodo, ki ima zelo pač velik učinek na kvaliteto življenja pacientov. Na ta način se jim pač bistveno izboljša kakovo življenja in pa predvsem se zmanjšajo te bolečine, ki nastanejo ob ishemičnih spremembah v predvsem v spodnjih okončinah, kar pač tudi pri nas delamo, predvsem periferne lezije. Pa mogoče, če samo še pojasnili, kako pogosto pa upravljate takšne in drugačne posege, operacije na vašem oddelku? V zadnjem času skoraj ne mine dan, da ne bi opravili kakega posega.
Tako da so, lahko rečeva, da se ti posegi oziroma število teh posegov stopnjuje, jih je vedno več ali pa so mogoče v upadanju? Ne, število teh posegov je zmeraj večje. Eden izmed razlogov je tudi ta, da smo se kadrovsko okrepili, prišli so mladi specialisti, ki jih prav tako zanima interventna radiologija, tako da upam, da nas v prihodnosti čaka še kar velik razvoj in da bomo lahko Pomurcem še veliko pomagali. Res samo še za konec, veliko je govora o pomanjkanju zdravnikov, torej lahko rečeva, da se na vašem oddelku s temi težavami ne soočate. Žal tega ne moremo reči, ne. Upam pa, da v naslednjih letih, da bomo tudi, pa se na koncu se vse stvari rešijo in se bodo tudi kadrovske težave v slovenskem zdravstvu pa v prihodnosti že rešile, ne. Prav, najlepša hvala vam za ta pogovor. Vam, drage gledalke in gledalci, pa hvala za pozornost in nasvidenje do prihodnjič.